Malo lepo pozdravljeni. Dobrodošli na Filozofski fakulteti na okrogli mizi, namenjeni problematiki prihajajočega novega statuta Univerze v Ljubljani. Danes bi se bomo potrudili, v bistvu imamo tukaj predstavnike pač različnih tako študentskih kot struktur zaposlenih na univerzi, ki bodo iz pač vsake svojega svoje perspektive predstavili. Žal smo očitno res seksist. Žal. Kakorkoli že, predstavljeni imamo pač predstavnike šova oziroma resorja za študijsko problematiko študentske organizacije Univerze v Ljubljani, Marka Kmetiča. Bojana Polha, predstavnika ŠSFF oziroma študentskega sveta. Goraz Dakovačiča, ki je tukaj kot predstavnik visokošolskega sindikata, ter Tibora Marlinoviča kot predstavnika študentske Iskre. Mislim, da brez mojega uvodnega govora bo tako ali tako dovolj povedano o sami problematiki in bi zato pač kar besedo predal Marku oziroma Bojano. Lahko tudi jaz, ni problema. Bojano. Torej še lepo pozdravljeni v imenu študentskega sveta Filozofske fakultete. Jaz in kolega Marko bova najprej malo nasplošno povzela problematične člene, potem bomo šli pa še k podrobnostim in na koncu bo Tibor še predstavil splošno problematiko. In se mi zdi, da najboljše je, da kar začnemo. Se pravi, mi smo na delovnem motivacijskem vikendu imeli delovno skupino, ki se je ukvarjala prav s statutom in spremembami in so pač izpostavili določene zadeve, ki so se jim zdele najbolj problematične in da ne bom vseh predlogov bral, ki smo jih zbrali na študentskemu svetu Univerze v Ljubljani, bom izpostavil zaenkrat samo te, ki smo jih našli na strani Filozofske fakultete oziroma strani študentov Filozofske fakultete. Tako da to. Prvi člen, ki se nam je zdel ekstremno problematičen, je, da je bil sedmi člen, na univerzi ni dopustno delovanje političnih strank in verskih skupnosti ali izvajanje politične propagande. Težava je v tem, da je politična propaganda tu pač nedefinirana, odprta je za interpretacijo in stvar je v tem, da glede na reze v visoko šolstvo se lahko ta politična propaganda zelo hitro oziroma se lahko v to politično propagando zelo hitro spravi tudi študentsko organiziranje, predvsem kakšnih protestov proti varčevanju. Zato predlagamo, da se skrajša člen na univerzi, ni dopustno delovanje političnih strank in verskih skupnosti in to je to. Drugač pa, če pa seveda to ne bo možno, nas pa zanima pač definicija političnih strank. Oziroma pač politične propagande, tako, ne politične. Ker to mora biti definitivno do konca definirano, da se lahko potem ali strinjamo, ali pa ne strinjamo s tem predlogom. Naslednji člen, ki bi ga želeli izpostaviti, je 40. člen. Zanimivo je, da v statutu dost omejujejo študentsko organiziranje. Na splošno se želijo mandat v komisijah razno razli, kjer se zasedamo študentje funkcije, podaljšati mandat na 2 leti. Kar morda seveda na začetku zveni super, ker največ težav je dejansko pri samem prevzemu funkcije za naslednjo generacijo. Ne. Težava pa je seveda v tem, če dobimo kakšnega študenta ali funkcionarja na funkcijo, ki ne opravlja funkcije za dovolj dobro in ga je pač relativno težko odstraniti. Poleg tega pa se izločuje študente, ki so morda tu samo še 1 leto, recimo so v absolventskem stažu ali pač v dodatnem letu, ko bi bili morda pripravljeni investirati svoj čas v organizacijo oziroma v politično delovanje, študentsko delovanje in se jih avtomatsko s tem izključi. Zato potem 40. člen recimo izločuje študente prvega letnika prve stopnje ali enovitega magistrskega študija. Stvar je v tem, da morda je res, da na začetku niso študentje izkušeni glede
delovanja fakultete, delovanja organov, ampak je stvar v tem, da recimo se nekdo izredno vpiše na fakulteto. Zakaj ta oseba, ki že morda ima izkušnje z drugih fakultet, ne bi smela sodelovati pri senatu oziroma pri različnih organih fakultete? Če pa že ima izkušnje in bi bila morda pripravljena bolje delovati kot nekdo, ki je izvoljen za tisti dve leti. Tako da predlagamo, da se ta člen črta. 47. člen se senat opisuje kot, da ima določena delovna telesa in stvar je, da se tudi črta določene komisije. Črta se predvsem komisijo za socialna in ekonomska vprašanja ter za študente s posebnimi potrebami, za katere pomenimo, da jim je še posebej v tem času potrebno posvečati dodatno pozornost, da se jim omogoči študij še naprej. To. Zato predlagamo, da se člen dodajo ti dve komisiji. In tu je tudi urejeno, da je mandat članov iz vrst študentov naj bi bil dve leti, kar sem pa že prej povedal, da smo proti temu. Enako je pri 78. členu in 59. členu, zopet želijo podaljšati mandat članov študentskega sveta na dve leti, kar, kot sem že rekel, se lahko sliši zelo dobro. Je pa tudi res, da če je isti študent zopet izvoljen, lahko enako pač upravlja funkcijo naprej, ker seveda ni te predaje dela, kjer bi lahko prišlo do nekih trenj. En izmed večjih problemov tega statuta je tudi 81. člen, ki opredeljuje študij kot, oziroma ki opredeljuje izvajanje študija kot redni študij, izredni študij ali študij nadaljavo. Poleg tega pa seveda, da izenačuje redni in izredni študij, kar se po našem mnenju seveda ne bi smelo zgoditi, ker je izredni študij namenjen čisto drugi, oziroma je namenjen tudi drugi populaciji, ki ponavadi dela v času delovnih dni oziroma delovnikov in morajo imeti določene ure oziroma drug čas dela oziroma pač študija. Je pomembno, da se to ne enači, ker je potem tudi seveda problem v tem, da se enači redni študij z izrednim in to je naslednji korak, pač pravzaprav zelo hitro pridemo iz tega do šolnin. Potem, študij nadaljavo. Stvar je v tem, da študij nadaljavo in spletne vsebine ne more nikakor biti primerljiv z študijem na mestu samem oziroma z rednim študijem. Tudi ne bi, nismo pravzaprav zato, da se študij nadaljavo čim bolj omeji in da se prepreči prodajanje znanja, ker naj bi bilo znanje javna dobrina in smo zato, da je znanje še naprej javna dobrina. 88. člen govori o učnem jeziku na univerzi in sicer govori, da v tujem jeziku se lahko izvaja študijski programi skladno z zakonom in jezikovno strategijo univerze. Ta jezikovna strategija univerze ni nikjer definirana, da bi se lahko zelo dobro držali in zato menimo, da mora biti prva prioriteta univerze, skrb za razvoj slovenskega jezika, jezikovna politika naj se sprejema z dvotretjinsko večino na UL in naj ne bo odvisna od posamezne članice, razen seveda pri kakšnih predavanjih, kot so to, oziroma smereh, kot so anglistika in podobne, da se seveda ohrani tudi nivo znanja v tujih jezikih. In univerza naj dejansko sestavi to jezikovno strategijo, da se bomo potem lahko držali oziroma, da bo to dokument, ki bo lahko potem tudi uporabljen. Dobro, v tem 115. člen, tretji odstavek,
Če se na posamezen predmet študija opiše do 10 študentov, se lahko študij pri tem predmetu izvaja v obliki individualnih konzultacij. Težava je v tem, da se pri seminarjih ali vajah se po mojem mnenju kakovost študija pravzaprav kar na hitro poveča v manjših skupinah, predvsem pri skupinah pod 15, pod 10. Seveda ne rečem, da moramo zdaj imeti predavanja, vaje, seminarje za dva študenta, ampak smo za to, da se to omeji na pod, recimo primer, pod 5 študentov, ali pa da se iščejo neke rešitve, ki so specifične za oddelke oziroma ki so specifične za fakultete. Pri nas pač bolj za oddelke. Definitivno pa ne za splošno za univerzo. Potem, da se še obrnem malo na tretjo stopnjo, statut definira trenutno, oziroma pač statut pravi, da študent na prvi ali drugi stopnji opravi izpit, če dobijo oceno od 6 do 10 in na tretji stopnji, če dobijo oceno od 8 do 10. To je ena taka težavna zadeva, ker se pravzaprav razvrednoti oceno 8 oziroma pač potem vsaki naredima minimalno 8 in ne vidimo pravzaprav razloga za spreminjanje lestvice, vse so pač pravzaprav enaki predlogi oziroma enake ocene. Študent, seveda potem 134. člen, ki zmanjšuje pravico do ponavljanja izpitov, menimo, da je sprememba števila brezplačnega opravljanja izpitov neutemeljena in neprimerna, predvsem v času poslabševanja socialnih razmer med študenti in študentkami. Predvsem zato, ker bi že potem zmanjšali bi na število brezplačnih opravljanj na 2 in potem še 2 plačljivi, ki so pač trenutno že v višini 180 evrov. Kar bi znalo prizadeti predvsem tiste študente in študentke, ki so materialno ogroženi, zato predlagamo, naj se ohrani tudi stara ureditev. 137. člen, študent mora pred opravljanjem izpitov višjega letnika, v katerega mu je bil odobren vpis, opravljati manjkajoče izpite predhodnega letnika. Ta člen je težaven predvsem zato, če so recimo kakšni predmeti, pri kakšnem, recimo, da pride do nekih izrednih pogojev in se upišete v naslednji letnik z manjkajočimi kreditnimi točkami in preden lahko opravljate katerekoli predmete za to leto, v katerega ste sedaj upisani, morate opraviti vse za nazaj. Pač to nima smisla, zakaj potem sploh dovolijo upis v višji letnik. Zato predlagamo, da se pač ta člen spremeni, da pač lahko študent opravlja izpite v letniku, katerega je opisan, pač kadarkoli oziroma lahko upravlja izpite za nazaj istočasno kot izpite za tisti letnik. Dobro, potem imamo še en člen, ki je je kar krut in sicer člen, ki opredeljuje del, da lahko za podaljšanje študentskega statusa, to je 138. člen. 138. člen, želeli bi, da študentu, ki ima odobrene izredne pogoje in se mu pod izrednimi pogoji dovoli ponovni vpis v letnik oziroma ponovni vpis v letnik, da mu še vedno ostaja na voljo dodatno leto. Za izredne okoliščine pač tudi velja tudi za športnike in podobne zadeve. Potem pa še en del 138. člena. Študentke matere, ki v času študija rodijo, imajo pravico do podaljšanja študentskega statusa za eno leto za vsakega živo rojenega otroka. Črta se besedo živo in na enak način se tretira tudi očetovstvo. To bi bilo pa z moje strani zaenkrat to. Tam, da predajam besedo.
za komentarje oziroma vprašanja, če je kaj res nujnega, pač predlagam, da dvignete roko. Drugače bi pa na koncu po prispevkih imeli pač širše debate in odprt čas za vprašanje. Če se strinjate, seveda. Ja, lep pozdrav še v mojem imenu. Na resorju za študijsko problematiko no, smo bili precej presenečeni, ko smo zdaj v decembru odkrili, da se pripravlja ta, ker smo pol skupaj si ugotovili pred osnutek osnutka, ne, novega statuta ULA. Tako da bi povzel par ključnih točk, tiste, ki so se nemogoče zdele najbolj pomembne, pa sem prepričan, da jih kolegi danes bodo manj obdelali. Tako da recimo mogoče bi kar začel, samo omenim no, ta sedmi člen, ta politična propaganda, že kolega je omenil, pa vem, da boš tudi ti še govoril o politični propagandi. Gotovo se nam zdi to ena izmed zelo, zelo problematičnih členov, ki lahko precej omejuje vse, kar vidimo danes pod ne samo študentsko organiziranje, ampak nasploh vse, kar pač študenti počnemo in delamo na fakulteti. Potem bi kar na hitro preskočil na 98. člen, ki govori o postopku uveljavitve, uveljavljanja pravic. Ne. Za uročitev neke izdane odločbe se kar avtomatsko šteje da študent prejme oziroma da študent že drugi dan po odpremi avtomatsko prejme oziroma se šteje za uročen nek dokument, ne, kar je dejansko nemogoče, ker vemo, da nas ogromno hodi iz oddaljenih krajev in če recimo, ne vem, prejmeš pošto priješ v petek domov, ne, prejmeš pošto v petek težko, recimo pošto prejmeš pa že v ponedeljek, ne, potem vidimo, da enostavno bi mogli nam zagotoviti toliko dni, da lahko odgovorimo na neko zadevo, kot je do zdaj predvideno, ne, ne vem, 8 ali 14 celo. Hitro vidimo, če skočimo na naslednji člen, 99. člen, ne, nek precej škandalozen člen, saj za moje pojme, ne. Študenta se kar naenkrat v primeru nepopolne vloge ne pozove k dopolnitvi. Ne, ne vem, no. Take stvari so precej čudne. In se mi zdi, da bi mogel vsak študent, če kaj ne napačno dopolne ali pa nepopolne, imeti to možnost, da bi dopolnil svojo vlogo. Naprej, glede 114. člena, ki govori o disciplinski odgovornosti študentov in tudi omenja nek pravilnik, ki ga bo sprejel Senat univerze, dikcija potem nadaljuje, da Senat pridobi nezavezujoče mnenje študentskega sveta. Ne. In se zdi tukaj potrebno, da niti ne je to, da postane to mnenje zavezujoče, čeprav bi si to želel, ampak da vsaj pridobi Senat neko mnenje študentskega sveta. Naprej, če nadaljujem s 134. členom, v njem so ti zelo glasni predlogi zmanjševanja ponavljanja izpitnih rokov. Ne. Verjetno si poznate namesto zdajšnjih šestih oziroma petih plus enemu se zmanjšuje na na 2 plus 1 oziroma 3 roke, ne. S čimer se tudi absolutno ne moramo strinjati. Ne. Ena zadeva naslednja, ki je ni v statutu sploh, pa vemo, da je bila v prejšnjemu, pa zelo ščiti študentske pravice, je pritožba na oceno, ki je enostavno zginila iz celotnega statuta. Tako da bi tudi želeli, ko bo šel ta statut v nadaljno proceduro ali neko zelo tehtno obrazložitev od rektorja, zakaj zdaj tega ni več notri. Tako da to bi bilo ono z moje strani tiste neke glavne točke. Hvala. In hvala tudi organizatorjem, da ste pripravili ta, mislim, da kar odmeven dogodek. Najprej bi podal nekaj splošnih opažanj v zvezi s tem dokumentom.
Potem bi šel pa pogledati glavne vsebinske probleme, ki predvsem tiste, ki zadevajo seveda delovno-pravni položaj zaposlenih. Prva stvar, na katero bi rad opozoril, je tale. Rektorat je to besedilo razglasil za osnutek in javno objavo tega besedila je razglasil za javno obravnavo. Nič od tega ni res, ker je rektor v resnici kršil obstoječi statut in je to potezo naredil mimo predpisane procedure. To je brez predhodne vključitve in odobritve na statutarni komisiji univerze in pa na senatu univerze. To pomeni, da nimamo opravka z osnutkom, ampak z nekim neuradnim besedilom in da zdaj pač neformalno zbiramo mnenja. Ampak zakaj na to opozarjam? Zato, ker mislim, da pri tem ne gre za pravniški lapsus, ampak je tudi besedilo statuta tako, da pravzaprav anticipira nova razmerja moči na univerzi. Namreč v nekaterih točkah statut povečuje pristojnosti rektorja in pristojnosti upravnega odbora. Upravni odbor je v bistvu nekakšen poslovni gospodarski organ in pa zmanjšuje pristojnosti senata, ki je pa opredeljen kot varuh strokovnosti. In bom kasneje pokazal, kje je to porušanje tega razmerja, ravnotežja moči, ima lahko zelo usodne posledice. Drugo, kar bi rad pojasnil, je to, tule imam sicer obsežno gradivo, kar bom predstavljal še ni uradno mnenje visokošolskega sindikata, ampak verjetno blizu temu, kar bomo na koncu poslali kot uradno stališče. Tretje pa tole, glavne tendence tega besedila, glavni učinki, glavni verjetno smotri so približno tile. Statut skuša ustvariti pravno podlago za določene varčevalne ukrepe. Statut skuša ustvariti pravno podlago za razširitev šolnin in pa skuša povečati logiko, okrepiti logiko korporativnega upravljanja nasproti zaposlenim in tudi nasproti študentom, kar sta predhodnika že izpostavila. Jaz mislim, da je v teh tendencah ta statut pravzaprav napoved zakona o visokem šolstvu, ki naj bi ga ministrstvo izdelalo še v tem mesecu. Predvsem tisto, kar smo lani razglasili za Pikalov model šolnin, se pravi, ko imate sočasno izvedbo študija predavanj za izredne in zaredne študente in lahko potem znižujete število brezplačnih, se pravi rednih vpisnih mest in povečujete število plačljivih vpisnih mest. In zdi se, da je pravzaprav tisti lanski model šolnin, ki se je znašel v predlogu zakona, in pa ta isti model šolnin, ki ga zdaj tu ponovno vidimo, čeprav so bile vmes študentske demonstracije, da je to pravzaprav nastalo v enem in istem krogu ljudi. Opozoril bi pa tudi na intervju, ki ga je dal državni sekretar ministrstva pred približno mesecem dni v časopisu Delo. In tam se je gospod precej razgovoril in je izklepetal stvari, ki jih mogoče tudi ni hotel ali pa ne bi smel. In bi vam navedel, kako je pravzaprav predlagal reorganiziranje in reformo visokega šolstva in boste potem videli v nadaljevanju, da lahko določene te ideje najdemo tudi tule in upam, da ne tudi v prihodnem predlogu zakona o visokem šolstvu. Torej, državni sekretar se je zavzel za to, da bi bila vsa delovna mesta na univerzi prekarna, da bi visoko šolstvo izuzeli iz sistema plač javnih uslužbencev, skratko odvisno pač od prihodkov na trgu, potem, da bi združevali ali to pomeni v bistvu ukinjali vrsto študijskih programov, da bi krčili brezplačni vpis in obenem se šli mednarodno trženje študija, in da bi, to je pa izrecno omenil Ljubljansko univerzo, okrepili centralizacijo upravljanja. In to kljub temu, da je ta univerza vedno bila zelo raznolika, razdrobljena na vrsto fakultet, kjer so zelo različne razmere. Torej, to so nekje njegove okvirne ideje in marsikaj od tega lahko zaznamo tudi tule.
Zdaj pa konkretne, ne bom omenjal številk členov, ampak bom povzel glavne problematične ukrepe. Najprej skupina ukrepov, ki jim lahko rečem varčevalni ukrepi, kamor uvrščam tudi povečano moč menedžmenta. Ker seveda, če hočete uvesti nepriljubljene ukrepe, potem je pomembno, kakšna pooblastila imate. Prva zadeva, obstaja nekaj, če mora se reče, merila za vrednotenje pedagoškega dela, enostavno povedano. Ta merila pomenijo to, da se regulira način izvajanja naših predavanj, vaj in tako naprej. Recimo, tam se določi, kako velike skupine morajo biti pri vajah. In zakonodajno gradivo iz leta 92 pravi, da so merila v bistvu v funkciji zavarovanja minimalnih standardov kakovosti in obenem pravi izrecno, da merila ne smejo biti v funkciji varčevanja. Tule pa vidimo neko veliko novost, namreč po novem statutu naj bi merila sprejemal rektor sam. Do zdaj je moral dajati soglasje senat univerze, po novem naj bi bil rektor sam. Zakaj je to pomembno? Zato, ker je rektor pravzaprav poslovodja. On sicer naj bi tudi skrbel za strokovnost, vendar v teh razmerah mora skrbeti predvsem za likvidnost. Senat je pa opredeljen kot vrhovni strokovni organ, se pravi kot varuh strokovnosti. In zdaj merila, ki so po eni strani algoritem, ki učinkuje kot zaščita strokovnosti, po drugi strani pa lahko učinkuje kot algoritem za obračun naših plač, ne, ta merila naj bi ponovam bila v pristojnosti poslovodje. Ne. In v merila je mogoče zapisati marsikaj. Recimo v Mariboru imajo taka merila, da če ni na voljo dovolj denarja, potem ena ura predavateljevega dela ni obračunana kot ena ura, ampak recimo kot pol ure ali pa celo manj. Ne. In nenadoma se tedenski normativ poveča iz 6 ur, lahko tudi na 20 in več za isto pač osnovno plačo. Tako da nujno bi bilo, da se rektorjevo pristojnost, kar zadeva sprejem meril, uravnoteži s soglasjem, ki ga mora dati senat, tako kot je zdaj. Druga zadeva je že eden od predhodnikov opozoril, dvigne se minimalni limit števila študentov, pri katerem je obvezna izvedba predmeta na način predavanj. Zdaj je ta limit 5, se pravi, ko imate 5 študentov pri nekem predmetu, je obvezno izvesti predavanja. Če je manj, se lahko izvede pač konzultacije, karkoli že to pomeni. Zdaj se ta limit dviguje na 10 in kaj to pomeni? To pomeni, da bo lahko cela vrsta disciplin, cela vrsta študijskih programov ogroženih, ker predavanj pravzaprav ne bo več in bojo študente samo hodili na govorilne ure. In to ne zadeva samo nekaterih eksotičnih oddelkov na tej fakulteti, pa še marsikateri drugi. Jaz mislim, da zadeva tudi številne študijske programe na drugi stopni. Ne? Druga stopna je bila zasnovana kot razčlenitev, specializacija. Zdaj bi pa tiste programe, ki so zelo razčlenjeni, nenadoma začeli obravnavati bistveno slabše, recimo obračunavati pri plači. In seveda hitro bi se zgodilo, da bi morali sorodne programe združevati, ne sorodne pa ukinjati. Nadalje, zelo pomemben ukrep je ta, da naj bi upravni odbor dobil proste roke pri določenju tega, kaj je lahko materija, za katero se lahko zaračunava šolnine in prispevke za študij. V sedanjem statutu piše, za kakšne vrste stroškov je mogoče to zaračunati, ponovam bo to vse v pristojnosti upravnega odbora, ki se to lahko odloči na eni seji. Opozoril bi na to, da je mogoče študijski program prikazati tudi tako, da vsebuje nek minimalni del in nadstandardni del. Ne? In če je v pristojnosti pravnega odbora, da določi, kaj je nadstandardni del, ne, in kolikšen je tu prispevek, potem so tu odprte možnosti za to, da uvedete delne šolnine celo za redne študente. Omenil bi še dve zadevi,
statut naj predvideva omejitve števila mandatov rektorja in dekana. In pa statut je dokaj ohlapen, kar zadeva razrešitev dekana. Zdaj, če je rektor ali pa dekan, bom rekel, kooperativna oseba, s tem ni nič narobe, marsikje so pa že imeli dolgoletno diktaturo in se človeka pač niso mogli znebiti. Tako da bi bilo dobro, da statut tu ugradi varovalke, ampak očitno jih noče ugraditi. Naprej, naslednji sklop, da ne bom predolg, sodelovanje zaposlenih pri upravljanju. Omenil bi to, statut predvideva volitve rektorja, kar je dobro. Mi mislimo, da bi morali voliti tudi dekane, zato ker dekani ravno tako vplivajo na pogoje dela, kadrovski načrt in tako naprej vseh zaposlenih. Statut daje ponovam strokovnim delavcem volilno pravico, ampak posredno prek elektorjev in se zavzemamo za neposredno volilno pravico en človek, en glas, ker smo, kar zadeva odnosa do poslovodje, pač vsi enaki. Zavzemamo se tudi za to, da tistih prekarcev, ki so praktično redno in v velikem obsegu vključeni v delovanje fakultete, recimo v izvajanje študijskih programov, ne bi diskriminirali pri sodelovanju v upravljanju. In pa statut še vedno veže pravico do zasedanja določenih funkcij ali pa članstva v nekih organih na delovno mesto učitelja, ne pa na naziv učitelja. Zakaj je to pomembno? Zaradi tega, ker je na Ljubljanski univerzi 539 ljudi, ki imajo učiteljski naziv in pogosto tudi upravljajo učiteljsko delo, vendar so zaposleni na asistentskem delovnem mestu. To je skoraj desetina vseh. Je v nekakšnem hibridnem, pollegalnem statusu. In če se jim že ne ponudi ustrezne zaposlitve in delovnega normativa in plače, bi jih lahko vsaj vključili v organe upravljanja, no potem bi pa seveda tudi tisto prvo prišlo zraven. Pa še par besed o habilitacijskih postopkih. Statut ima določilo, ki pravi, izpolnjevanje pogojev ne daje pravice do izvolitve v naziv, ampak je to stvar avtonomne presoje pristojnih organov. To razumemo kot legalizacijo morebitnih kapric. Po svoje mogoče to stvar razumeti kot branjenje elitnosti univerze, čež diskrecijska pravica in tako naprej, ampak težava je potem druge. Težava je v tem, da se pristojnost v habilitacijskih postopkih skoncentrira v enem samem organu, to je habilitacijska komisija univerze. Tam pa nimate širokega zastopstva disciplin in zato lahko pridajo na plano razni arbitrarni kriteriji. Zanimivo je tudi to, da je habilitacijska komisija univerze praktično organ, ki odloča na prvi stopni in hkrati tudi pritožbeni organ, ki odloča o pritožbah zoper svoje odločitve na prvi stopni. Kar je seveda skregano z načelom varstva pravic posameznika. In še en zanimiv detaljček, v sedanjem statutu piše tako, če ne uspeš dobiti naziva, ki je pogoj za zasedbo delovnega mesta, ki ga imaš, potem ti najprej poskušajo poiskati drugo delovno mesto, če to ne gre, te vržejo iz službe. No, po novem statutu te takoj vržejo iz službe. Tako da mislim, da tendence so jasne, nekateri bi se radi poenostavili delo in izredne ukrepe v razmerah, ko denarja primankuje. Delno gre to z restrikcijami do zaposlenih, delno pa tako, da bi širili šolnine. Hvala. Ja, v bistvu, jaz naj bi to temo predstavil z nekoliko bolj širšega stališča, v bistvu skozi neke aktualne trende, ki so prisotni posod v Evropi, torej v smislu in komercializacije študija in v smislu v bistvu korporativnega upravljanja univerze. V bistvu se bom kar precej ponavljal s tem, kar so povedali govorci že pred mano, sploh kolega Kovačič ravno kar pred mano. Pač imamo po eni strani torej komercializacijo študija, se pravi neke težnje, da pač univerze znanje v večji meri prodajajo na trgu in pač tisti programi, ki se najbolje na trgu prodajajo, prinesejo največ nekega zaslužka, profita, naj bi bili potem tudi
najboljši po tej logiki, po drugi strani pa se pač univerze spremenijo v nekakšna podjetja, ki morajo čim bolje poslovati. In v bistvu ravno uvajanje takih pristopov k upravljanju je pogosto povezano ravno z vrčevalnimi ukrepi, ker pač v takih situacijah, ko se zmanjša financiranje, univerz so ravno univerze prisiljene na drugačen način iskati sredstva za polnjenje svojega proračuna. No in v bistvu neke splošne tendence, ki se poznajo, tudi mogoče tudi v statutu, so pač recimo v tem smislu, da imamo univerzitetno vodstvo, da se bolj delujejo kot neke uprave, kot nekih gospodarskih družb, se pravi, ki gledajo na to, da so pač stroški ustrezni, se pravi na manjšanje stroškov in povečevanje profitov. In v bistvu v tem smislu delovanja univerze se tudi krepi položaj univerzitetnega vodstva managementa, kar se ravno mogoče vidi v tem statutu, ko se povečujejo pristojnosti upravnega odbora proti senato. Pač po drugi strani manjšanje stroškov pogosto tudi potem prenaša pač večjo delovno obremenjenost kadra, se pravi daljše obremenitve namesto dodatnih zaposlitev, pač tudi več zaposlitev je prekarnih. Ja, tudi manjša možnost za kritiko, ravno tudi zaradi tega položaja nevarnosti pač izgube službe, poleg tega, da se sedaj v statutu tudi nekako skuša prepovedovati politično propagando. No, v bistvu gre za način upravljanja, ki se ga pogosto imenuje novi javni management oziroma new public management. Se pravi, gre za nek nov način upravljanja institucij, ki so načeloma bile navadno javne, niso tako prilagojene tržnemu delovanju. V bistvu gre tak način upravljanja naj bi pač zaznamovalo predvsem, da so finančno učinkovite in da so finančni rezultati transparentni, bolj kot na vse ostalo. In to, to je potem ravno to poudarjanje kontroliranja stroškov. Ne? In imamo recimo več študentov na profesorja ali pač v tem primeru tudi večje število izvajanja nekih predmetov kot konzultacije namesto predavanj z višjim pragom. Do tega, da se število zaposlenih načeloma zmanjšuje, pač večanje obremenitev, ki sem jih že omenil, in pač pogosto po raziskavah sodeč tudi nastaja na univerzah neka takšna ločnica med nekih manjšim jedrom stalno zaposlenih in neko večjo periferijo večjih zaposlenih z nestalnimi zaposlitvami. Če se skupaj pa pogosto spremlja še uvedba ali rast šolnin, zdaj pri nas pač bolj v neki omejeni obliki, ki recimo ZVIS predvideval, pa zdaj, če se izenačuje skupno izvajanje rednega in izrednega študija istočasno, se v bistvu lahko tudi izredni študij zlorabi za nekaj tašnega kot plačljiv študij. Potem tudi pač v smislu iskanja novih strank in večanja dobičkov se tudi recimo v tem smislu lahko gledamo recimo študij na daljavo, pač neko storitev, ki bi jo bilo moč prodajati. Tudi recimo omejevanje rabe slovenščine bi se lahko gledalo kot na iskanje nekih drugih strank, recimo iz tujine, recimo iz Balkana ali iz Turčije, ne vem. Ja, no, pač, da ne bom, v bistvu to bi bilo to, no, da ne bom predolgo, to bi bilo to. Zdaj, v bistvu sem pravzaprav že povedal to, kar so vsi že načeli pred mano. Hvala. Zdaj, v bistvu, kar smo slišali, pač jasno so zadeve, ki so še posebej, če pač ni nobenega organiziranega delovanja nasproti njim, pač niti ne na dolgi rok, ampak že na kratki rok, uničujoče. In zdaj, kar je kolega Kovačič izpostavil, da je razvidno iz tega statuta, da je njegovo dopolnilo nujno, mislim, pač najverjetneje prihajajoči ZVIS, ki je izhajal, oziroma pač izhaja iz istih usmeritev, kot je bil tisti, ki je bil umaknjen po študentskem protestu lani, bi bilo verjetno, glede na to, da imamo to priložnost, da smo pač nabrani na kupu predstavniki različnih študentskih in struktur zaposlenih, mogoče še besedo reči o tem,
kaj pa se v prihajajočih mesecih da glede tega narediti. Zdaj, verjetno, pač, ker je ta proces bo še nekaj časa trajal in tudi pač o zakonu še pač v javnosti vsaj uradno ni pač še nič, bi mogoče pač zgolj dal v debato. Verjetno pač takemu posegu in če mi dovolite pač mogoče malo drzno politično špekulacijo, obstoječa politična garnitura najverjetneje ne bo tako popustljiva in se ne bo tako bala za svoj zunanji videz, kot se je prejšnja in bo verjetno pač pri teh ukrepih šla veliko bolj na nož oziroma pač ne bo nekega popuščanja zaradi pač nekega bolj ali manj velikega pač pritiska javnosti oziroma civilne sfere. Lahko bi rekli, da bi se temu dalo, oziroma da bi se pogajalsko izhodišče, če lahko temu rečemo, dalo povečati z skupnim delovanjem pač vseh, ki smo se izrekli kritično proti spremembam, ki so razvidne iz tega statuta. Zdaj, a je to v obliki podpisa nekega skupnega dokumenta oziroma skupnih pripomb, nekega memoranduma, to je pač seveda stvar debate in usklajevanja, ampak vsekakor se mi zdi, oziroma se pač tudi mislim, da lahko govorim v imenu pač društva Iskra, se nam zdi v tem primeru neko povezovanje oziroma pač skupni nastop proti tem spremembam precej nujen. Zdaj, mogoče Marko, kako je vaš pogled? Ja, se mi zdi, da smo, kar se tiče tega statuta, no, dosegli neko, vsaj študenti na ravni študentskega sveta, pa študentske organizacije ali pa rečemo bolj resorja za študijsko problematiko, neko enotnost. Ne. Te enotnosti v preteklosti ni bilo. Ne. In tudi ta dvopolni sistem je vedno šel študentom bolj na škodo, kot pa na korist. Tako da se mi zdi, da smo, ne vem, začeli korake v pravi smeri, ne? Da je potrebna ta komunikacija med vodstvom študentskega sveta pa vodstvom študentske organizacije in da trenutno poteka, no, sploh recimo pri komentiranju tega statuta, z tega stališča, kaj dejansko študente, kaj se študente moti. Ne? Se mi zdi, da je potrebno in v tej smeri, da mora biti študentska organizacija nek, čeprav nima neposrednega vpliva na to, kaj bo statutom na Univerzi v Ljubljani, da mora biti nek podpornik in študentskem svetu, pa tudi ostalim, no, ki imajo tem, ki je zapovedal. Jaz bi se v bistvu tukaj sam navezala na to debato, najprej glede statuta. Morda pa je prav, da je v bistvu bilo narejeno toliko napačnih korakov, oziroma da je ta javna obravnava FOPA, ker in je prav, da v bistvu pošljemo vse te pripombe, kajti kot je rektor dejal, to je zdaj predosnutek in šele takrat bo obravnavala neko koherentno, upam, na malo bolj koherentno besedilo statutarna, senat in potem bo šlo šele na obravnavo na članice. Ne? Se pravi, da smo mogoče upozorili že v startu, preden bi bilo neko dokončno besedilo kot osnutek v javni obravnavi. To je ena stvar glede statuta. Druga stvar, seveda o zakonu še ne vemo, kakšen bo, kako bo to izgledalo. Na zadnjem kolegiju dekanov je rektor govoril, da so mu na ministrstvu namignili, naj bi bil nek zakon o univerzah, kjer naj bi bilo povzeto pedagoško delovanje, raziskovalno delovanje. Ne vemo, kaj bo iz tega prišlo, ampak jaz bi rada upozorila, da že preden bo zakon zunaj, že glede teh rezov, ki so najavljeni za letošnje leto, Univerza v Ljubljani gre v bankrot. Filozofska fakulteta prav gotovo in mislim, da večina članic. Torej, če hodimo absolutno po robu brezna z sredstvi iz lanskega leta, če pa se za 100 000 na filozofski fakulteti zmanjša ta budžet, mi več nimamo kje pokrit. Torej, sami veste, ta garnitura, ki je prišla leta 2013 gor na vodstvo te fakultete,
dejansko smo vsebinsko prečistili naše študijske programe. Združili, kar se je dalo združiti. Cikliramo, kar se lahko ciklira. Ampak zdaj smo prišli pa do konca. Prišli smo na dno, nimamo več kaj postrgati. Od tu naprej gre samo ukinjanje študijskih programov, ki pa jih tudi ne moramo kar od danes do jutri ukiniti, kajti po zakonu moramo izvajati še eno leto po tistem, ko zadnji konča. To je ena stvar. In druga stvar, ali pa, da bo nekdo rekel, kdo bo odpuščen. In tu ponavljam, kot sem že večkrat rekla, tudi v javnosti in rektorju in v časopisu, da pač mi odpuščali ne bomo, pač to bo moral nekdo prevzeti odgovornost pred javnostjo, pred zaposlenimi in pred študenti. Se pravi, dejansko ne gre samo za zakon, ampak gre za te ukrepe zmanjšanega financiranja, ki so najavni. Torej, te številke se meni zdijo nadrealistične. 68 milijonov na ministrstvu oziroma večina od tega na visokem šolstvu. Jasno, da večino spet, tako kot lani, bo pokasirala Univerza v Ljubljani, kot največja univerza. Mi smo komaj prežvečili tistih 8 milijonov, da smo nekako speljali študijski proces z številom zaposlenih, ki pa morate se zavedati, se zmanjšuje po zakonski obveznosti vsako leto minus 1%. In to zdaj že od ZUJF-a naprej, oziroma že prej smo zmanjševali, v nekaj letih smo na filozofski fakulteti zmanjšali za 7% pedagoški kader. Mi res ne vemo več, v katero smer delovati in kako garantirati te študijske programe. Jasno, kot je kolega upozarjal, preobremenjeni, prevelike skupine, ur se nalaga, obveznosti se nalagajo za denar, ki je seveda vsako leto manjši. Zdaj mi pa povejte, kje se tukaj računica izide. Raziskovalnega denarja se morate zavedati, je tudi vsako leto manj. Raziskovalnega denarja država daje stalno manj. Tako da opozarjam, da je nevarnost že pred vrati, tudi brez zakona, brez statuta, to bodo še dolge debate. Gre za nevarnost, ki nam preti za leto 2015. Jaz bi dopolnil dekanjo še v tem smislu, da no, najprej ne rečem, da me zelo veseli, da je prišlo do te debate danes, da ste organizirali, da se študentje in sindikat v tem smislu poveže in bi temu podal, da se voda vodstvo fakultete pripravilo pripombe na ta osnutka statuta in da se glede tega smo detektirali zelo podobne stvari. Ne? Tako kot je zdaj ta osnutka statuta nekako priložnost, da se res vsi povežemo, se pravi študentje, sindikat, zaposleni na fakulteti, vodstvo fakultete, in da se skozi vse te stvari, ki smo jih zaznali kot problematične, ne, hkrati zastavi še širša razprava v kontekstu tega, kar je dekanja ravno kar rekla. Ne, statut vnaša elemente na statutarni ravni, kadar bi potencialno bil sprejet, ki jih v resnici de facto prinaša to, da denarja ni že samo po sebi. Tako da je treba skratka biti v tem smislu zdaj blazno dejavan in nagilan v tem trenutku na čisto vseh področjih. Zaradi tega, ker pri statutu smo soočeni z enim vidikom uveljavljena sprememb, s tem, ko pa režejo finance, pa dejansko veliko bolj grobo že neposredno posegajo v to. In marsikdaj so seveda potem ti posegi v tem trenutku lahko tako katastrofalni, da novega statuta filozofska fakulteta dočakala ne bo v tej obliki. Skratka, tukaj je res treba delovati nujno in takoj. Pri statutu bi rekel samo to še. Ne?
poleg vseh vsebinskih stvari, na katere ste upozorili, je zares treba v preambuli, in to bo tudi seveda vodstvo naredilo, opozoriti na nestrokovnost tega dokumenta, na protizakonitost, kot je rekel Voda, sprejemanja tega, kako se je stop se skupaj začelo, da je sramota za univerzo v Ljubljani, da je ta dokument sploh prišel v neko kakršnokoli kvazi javno obravnavo, da se razumemo, kdo je lahko to sproduciral in dal ven tako nekonsistentno, tako nedomišljeno, tako polno nekih hitrih ad hoc rešitev, ki so vse tako prozorne, da se bo usmili, ne, in je resnično treba upozoriti na to, da je to nekaj, kar je tudi za strokovnega vidika nesprejemljivo. Ne? Upozoriti na to, kar je objektivna nevarnost, ne, da naenkrat je zdaj Univerza v Ljubljani za svojim tem osnutkom statuta prišla nasprot najbolj neprijetnim in nevarnim idejam, ki so bile v prejšnjem zakonu, na katero smo upozarjali, ne, pa se takrat še nekako borili proti temu, pa dobro, zgodba se je zasukala tako, da zakon za drugih razlogov ni bil sprejet, ne, ampak zdaj naenkrat sami za tem svojim osnutkom smo pripravljeni nekatere rešitve pri sebi predpisati, ki jih prej v zakonu nismo potrebno videti in sprejeti. Tudi na to je treba odgovoriti. Ne? Tako da mi imamo dejansko realno možnost, da torej človek pomisli na najslabše, da so se na nek način nekateri ljudje v univerzi že sprijaznili za čisto novo obliko funkcioniranja univerze, za eno novo mentaliteto, z enim drugačnim pogledom na to, kaj naj univerzitetni študij v Sloveniji predstavlja in kaj naj bi bila ljubljanska univerza. Ne? Tako da ta statut in ta na nek način reakcija, ki je dobrodošla, ne glede na to, da je rektor zdaj zagotovil, da bo vse šlo po postopku in v redno obravnavo in javno razpravo, je prav, da se vse to napiše, prav je, da se upozori strah tudi na to na nestrokovnost in prav je, da se upozori seveda še na ta moment, da smo zdaj zares vsi na nek način glede tega na nogah in da noben segment univerze ne more sprejeti gladko takega statuta in takih predvsem pogledov. Vse ne gre samo za statut, da se razumemo. Gre za filozofijo univerze, ki je zasebno poškodilo. In hkrati to priložnost res izkoristim še za to, da upozorim, v zelo kratkem roku bomo organizirali tudi okroglo mizo na problematiko v bistvu kriznega stanja na univerzi celostno, se pravi ne samo statut, ampak finance globalno gledano. V tem pogledu bomo seveda poslušali vsem in rektorjem, predsednika vlade in ministrico resorno, ne. Tudi takrat moramo zares zagotoviti na nek način, da se pokaže, da smo glede tega vsi enotni, ne. Da bomo lahko nastopali kot neko relevantno, v bistvu celo žal se veliko krat pojavi to, ne, tako je treba zares izraziti protest, nekako ni dovolj kritične mase in je potem vedno znova problem tega, ne, da nas lahko odpravijo, vse to je neka manjša skupina ljudi, ki je nezadovoljna, ne, ostali bojo pa to že gladko povrli. Ne. Tako da je tudi v tej smeri treba razmišljati delati in mogoče bo treba seveda zgodbi, kako pravi tudi kakve druge akcije, ki bojo dovolj tudi medijsko odmevne zaradi tega, kar žal ta vlada kot pretekle vlade se bolj odziva na medijske pripiske kot na strokovne argumente, ne, ki jih univerza pač nekaj. To možete zapraviti. Ja, jaz bi se strinjal s tem povedanim. Stvar je v tem, da mi je zelo všeč, pač, če pogledamo pozitivno stran, ki pač žal ni tako velika tega, da je statut dejansko prišel zelo v javnost, je točno to, da smo se zelo hitro aktivirali in zbrali že nakup. To je pač, ta reakcija mi je zelo všeč in se pač strinjam z gospod dekanjo, ko je povedala, da je pač ta del dober. Vidim pa problem v tem, da pač mi sedaj podajamo pripombe na statut,
ki pač na osnutek statuta, ki je bil najprej na nek način samo predlog spremembe statuta, potem je bil preimenovan v pred osnutek oziroma osnutek statuta, tako da se dejansko nikoli ni točno vedlo, zakaj se gre. Poleg tega sem pa celo slišal, da so krožile tudi različne verzije statuta na okoli, kar je pa pač, ne, čisto mimo. Zato me malo skrbi, tudi pač, če podamo pripombe, ko podamo pripombe, da se pač te pripombe vzame, poda statutarni komisiji, statutarna komisija pač popravi tisto, kar je, in potem se reče, ok, univerze oziroma fakultete so že podale svoje pripombe. Vem, da je sedaj rektor rekel, da pač da bo postopek zdaj šel po pravilih. Zapisano je tako v sedanjem statutu, ne? Vem, ja, ampak pač... Koga bomo opozarjali na to? Mislim, da problem je v tem, ker ga je treba opozarjati na to. bi se moral držati tega statuta. Je pa seveda problematično, na izredni seji ŠSUL smo se tudi pogovarjali z gospodom rektorjem in on je še pred osnutkom zakona povedal, da je treba vedeti, kdaj se strelja s topovi in kdaj se kako drugače pogaja. Ne. Kolega z FDV-ja mu je povedal, da kdaj se pa strelja s topovi, če ne zdaj, ker pač smo počasi res kot žabice, ki se jih lepo počasi kuha, ne pa vrže v vročo vodo. In smo res pač na zelo, zelo problematični stopni, ker se res že pošteno kuhamo. Gospod rektor je pač, ravno zato pač mene močno moti to, da mu je treba, da on pravzaprav tu pa tam, oziroma kjer mu ne pa še najbolj po domače rečeno ne šmira pravil oziroma statuta. Tako da je... ta del zelo problematičen, seveda pa pozdravljam, tako kot je prej rečeno, organiziranje študentov in zaposlenih, predvsem v takšnem številu, že na začetku. Če je kakšno vprašanje, komentarje? Zdaj... Mene zanima še nekaj, res glede tega poskusa osnutka statuta univerza nastopa enotno, mislim, članice, a obstajajo katere članice, ki bi se približno deloma strinjene statuta, obstaja konflikt znotri članic, ki imajo različne ideje o razvoju univerze, se resno, mislim, se kaj pogovarjate o tem, ker to pač tega ne bi. Nekaj širše razprave, tudi še ni bilo, tako da je pa res, da so da nekaj enotnosti med članicami ni vedno. Ne. O konfliktih ne bi govoril. No. Hvala. So pa res, univerza je zelo heterogena, tudi po interesih. Tako da... Se ravno zato bi moral ta statut biti nek skupen dokument in posegati ne v te podrobnosti, ampak najti neke te splošne skupne točke. Si govorilo se je, da ne bi bil to pač nek krovni dokument, nek zelo splošen, ne? Ampak zato tudi samo vidimo, da so šli ogromno v kar nekaj teh točkah, v detajle, ki ne sodijo tam, ne? Ki sodijo v merila, ki so del pravilnike, so pomembno recimo, da ga je tudi glede teh študentskih pritvorskih prošenj, treba praktično do zadnjega dneva navesti vse v statutu. Ne, ker je mimo zakona. Ker je tudi mimo zakona, recimo, ker se to točno ve, da tudi zakon je urejen na drug način. In če te zadeve enkrat pridejo pred sodišče, bo seveda sodniki zakone brali, ne statuta. Še kakšno vprašanje? Ja, mene zanima v branje tega 7. člena, ne, na univerzi ni dopusti delovanje političnih strank in verskih skupnosti, ko je v starom, v srečnem statutu, a se bo problematiziral mogoče počas teološko fakulteto proti članice univerze v Ljubljani. Vemo, da je bila sprejeta noter, kaj je dobri 20 let nazaj, ne, po mojem že po obstoječem statutu pač to ne gre skozi,
pa denar, ki je namenjen tisti, se razdelijo ostali pa po tebi. Krista finance filozofske fakultete ne bi rešila, sem to bom Ne, ja, jaz sem član teološke fakultete. Mislim, lahko ti zagotovim, da je toliko ljudi, kot jih imamo mi, verjetno res ne bi več. Za en oddelek ne bi mogoče pokrili. Še vedno nisi dovolj na to prvo vprašanje. Ne? A je teološka fakulteta v nasprotju s statutom, sedmim členom statuta? Lej, načeloma je teološka fakulteta ustanova članica univerze, ne? In iz tega se nekako potem izhaja, da ima neko pravico tudi zdaj nekako še biti v, na sami univerzi. Ne. Zdaj, mogo bi pa priti na fakulteto, pa poslušati kakšno predavanje, pa bi pa lahko dejansko odločil, a je to delovanje verske skupnosti ali ni. Ne. Je se podobno bilo tudi na FDV lahko. Ja. Politologije, recimo. Verska skupnost. Okay. Univerza v Ljubljani verjetno mora ostati taka, kot je. Se ravno zato, zaradi te palete, področje in strok, takšna kot je. A lahko vprašam, a se glede na to, da smo slišali kar nekaj o tej spornosti in postopka, po katerem je prišel statut, osnutka statuta v javno razpravo, ali kako lahko sploh temu rečemo, a se bo zahtevalo, da se postopak začne od začetka po pravno... Se to se že zahtevalo in že bo šlo. Že teče v bistvu, ja. Tako da zdaj mi te pripombe v resnici lahko damo, ker smo takrat bili pozvani, ampak postopak bo šel zdaj po statutu, ki ga določa je pa resnično, lahko samo da rečem po svoje, to čisto dobro, kaj bilo se razumeli. Zaradi tega, ker je toliko notar stvari zgrešenih, da je prav, da je možnost reakcije to so vse in da smo to lahko videli v tej fazi, kot so da. Nekateri členi so v nasprotju z obstoječim zakonom, nekateri členi so v nasprotju z pravili same univerze, in je to potem seveda resnično vprašanje, kdo je to delal in s kakim premislekom se je to napisalo na tako hiter način pokomeniti. No, zdaj mislim, da pač nekak povzetek tega v meni zelo, zelo pri srcu okrogle mize bi lahko bil, da smo očitno pač vsi res tako zapopadli neke kritične grožnje univerze v Ljubljani, da se pač, če ne, mislim, ne lahko, ampak se moramo pač v nadaljnem delovanju proti tem pač trenutno usklajevati in pač delovati skupno. Ne. Zdaj, pač mogoče je to samo moja, ampak mislim, da je težko kaj lepšega si predstavljati, tako pa da bi vodstvo, zaposleni in študenti skupaj zasedli fakulteto za peč. Kar se vodstva tiče, je fakulteta že zasedena. Simbolno dejanje je bil jaz. Simbolno dejanje je bil jaz. Jaz ne bi bila 40 let. Dobro vam prišli. No, hvala vam vsem za prisotnost, če ni nobenih drugih vprašanj. Ja, 104. člen je bil izpuščen, pa se mi zdi, da bi ga vredno omenili, da bo nekaj pristojni organ korporacije, ki je bil da izdelava pisnega sklepa, Ja, le, pač moramo reči, da nismo čisto vseh členov šli skozi, ki smo jih pač tudi na ŠSUL izpostavljali, ne, ker drugače bi to zelo dolgo trajalo. Se strinjamo recimo, ker tudi na, za podobni pritiski so vršeni tudi na študentske svete, ki če ne oddajo pravi čas mnenja, je pač avtomatsko pozitivno. In pač mi predlagana sprememba je, pač, če pristojni organ prekorači predpisani rok, se šteje, da je bila zadeva
izdana pozitivna odločitev, ker pač to je definitivno tisto, kar je potrebno narediti. Ne? Ker negativna rešitev je pa, ok, dajmo pustiti do konca roka in to je to, ne? Se to ne bo reševalo. Pa seveda še zahtevamo, da se tudi pisni sklep izda v vsakem primeru za rešitev. Prosim. Če je to to, potem hvala za pozornost, pa se bo ta zadeva še odvijala in boste še obveščeni o vsem. Če pa hočete na poti in vrnico, pa tukaj še nekaj naših